Spoštovane sožupljanke, spoštovani sožupljani, še posebej učenke in učenci prvega razreda verouka. Zdaj smo se z mojo hčerko Klaro priključila na Zoom povezavo v Addis Abebo v Etiopijo, v Afriki, kjer gostiva oziroma zdaj naju gosti moja prijateljica Polona Dominik, ki je laiška misionarka v Addis Abebi, v tamkajšnjem glavnem mestu. Polona, živjo. Živjo, lep pozdrav vsem. Hvala, hvala, enako. Delaš v Salezijanski ustanovi, situacija je taka, ki si jo sploh ne moramo predstavljati. Mladi, stari 10 let in malo več, zapuščajo svoje družine na vasi in pridejo v mesto za boljšim življenjem in tam potem kar naenkrat nimajo ničesar. In jih vi poiščete in jih sprejmete v doma, je približno tako. Ja, pri nas začnejo spet se učiti, pa dobijo pač vse, kar rabijo otroka, ne, zato da raste hrano, postlo, zvezke, svinčnike. In vi ga potem kaj spremljate, dokler se ne osamosvoji, ne dobi kakšne službe, to je nekaj let ali kako? Ja, kakšni se izobrazijo za kakšen poklic, kakšni začnejo hoditi v šolo, pa gre potem tudi na univerzo, kakšne pospremimo nazaj domov k staršem, odvisno od tega, koliko je otrok star, pa kakšna je njegova zgodba. Je pa večina taka, da dejansko jih kar starši pustijo, pa ne vejo, kam bojo šli, ali vejo, da bojo šli k vam. Ja, čisto odvisno, res. Kakšni tudi nimajo staršev, pa zato grejo. Pri kakšnih je tudi toliko otrok, da jih starši ne morejo prehraniti ali pa tudi če ni veliko otrok, je pač revščina doma in možnosti kakšnih ni zaslužiti med tem, ka v mestu, pa otroci najdejo kakšno delo na ulici in lahko tudi kaj zaslužijo, hrano si poiščejo na ulici in potem v tem primeru starši ne rabijo za njih skrbeti, ne. In sami pač zase na tak način skrbijo. Hvala, to je bil uvodni del, zdaj bi ti pa Klara rada postavila par vprašanj. Dobar dan, Polona. Dobar dan, Klara. Kako ste, kaj? Super, hvala. Pa ti? V redu, a lahko kar začnevam? No, pa dejva. Kako dobite zdravo vodo? Aha, mi imamo tukaj zajetje, se temu reče, ker so takrat, ko so našo šolo gradili, so vrtali ne vem koliko 100 metrov v zemljo in imamo svojo vodo, ki teče iz pipe in je še kar v redu. Kako pa dobite zdravo hrano? Imamo kuharce, ki kuhajo vsak dan za otroke in pač imamo kmetije, ne, imamo tudi kmetijo, kjer imamo zelenjavo, pa krave imamo, pa ovce. Kakšne so pa do otrok igrače? Naši otroci imajo najrajši nogometno žogo, pa košarkaško žogo, to so fanti, a ne, ki se ki imajo najrajši to. Imajo pa radi tudi čist igrače, tudi kaj mi jih jaz prinesem, naprimer Lego kocke, sestavljanke in razne. Človek ne jezi se, 4 vrsto. To so za njih novosti, ker drugače na ulici otroci si pa sami izdelujejo igrače iz kakšnih odpadnih materialov, ki jih najdejo. Pa tudi žogo sami naredijo iz odpadnih plastičnih vrečk, tako da, ker oni ne kupujejo igrač. Kakšne so pa pri vas sobe? Naši otroci spijo v spalnicah, tako je v njih, v vsaki spalnici je nekje 15 postelj, ki jih tudi pri nas v delavnici naredimo. Velike spalnice z veliko postlami. Katere so zanimive rastline, ki jih lahko jeste?
Tle je recimo eno žito, ki je, ki raste, pa je samo v Etiopiji, ki se mu reče tef. In iz tefa se dela moka in iz te moke oni delajo to njihovo hrano. To je res zelo zdravilna žitarica, ki raste res samo v Etiopiji, pa v sosednji Eritreji, ki je tudi nekoč bila del Etiopije. Drugač pa imajo veliko, uporabljajo veliko rastlinske hrane in raznih zdravilnih zelišč, ki so tazga malo čudnega imena. Tena, dam, damakase in podobno. In za vse prehlade in razne bolezni uporabljajo ta zelišča najrajši. Ali so v Etiopiji le res? Ne. Moram pa reči, da mi živimo v mestu in v mestu tudi nasploh, je, mesto je tako, kot pri nas, veliko avtomobilov, pa bolj malo narave. Tako da mi imamo razne živali, take bolj živino, ne, krave, ovce, kure in zajce. Kakšne so pa pri vas hiše? Ja, iz opek, ne, ker se, ker pravim, da smo v mestu, kjer ka zgleda, tako ka pač mesta zgledajo, medtem ka na podeželju, pa, ali pa reveži tudi v mestu gradijo hiše iz posebnega blata, pa iz pločevinastih plošč ali pa iz kakšnih platen. Na podeželju pa sploh tudi iz slame, na primer, pa iz blata, no, precej delajo. V kakšnih sobah pa se recimo igrajo otroci? V večini imajo, ima družina eno samo sobo za vse, za igro, za spanje, za hrano, tako da nimajo svojih sob ali pa za posebej za igrati. Igrajo se kar zunaj. Na dvoriščih, na ulicah. Kjem se pa ljudje prevažajo? Tukaj po mestu precej z avtomobili, ogromen. Potem tudi imajo neke posebne trikolesnike za prevažanje, ki grejo lahko tako malo vmes. Pa tudi s konji. Tudi v mestu razne konjske vozove, oslovske vozove, sploh na podeželju, pa tudi v mestu se vidi konje. Hvala, Klara, za vprašanje. Zdaj imam pa še jaz enega zate, povezan ga z današnjim evangelijem, ko je Jezus rekel, da nam daje največjo zapoved, da se naj ljubimo med seboj. Kako ti ocenjuješ, aj tebe ljubezen poklicala tja v Afriko, ali kaj drugega? Radovednost, ali si čutila to ljubezen, da se moramo ljubiti med seboj? Pa kako zdaj vsak dan živiš to, da se moramo ljubiti med seboj? Ja, jaz mislim, da me je ljubezen do revnih otrok poklicala, da sem prišla sem. Predvsem ljubezen do tistih, ki ljubezni ne dobivajo druge od staršev. Ne? In sem vedno čutila to močno silo, da me vleče prav v to smer pomagati in kazati Božjo ljubezen tistim, ki res niso dobili, mogoče nikjer, ne. In ki tudi ne dobivajo se in če živijo na ulici, jim je nobeden ne da. In jaz moram reči, da vsak dan res med nami se čuti res globoka vez, družinska vez, ljubezni. In tudi poslanstvo kot enega laiškega misionarja je, da kaže Božjo ljubezen drugim, ne? In še posebej tistim, ki so šibki v družbi. In v našem primeru so to te otroci, ki so res zelo veseli, ko prejemajo dobroto od ljudi,
oziroma karkoli, tudi pozornost, čas, ki ga preživimo skupaj, veliko ljubezni se, to je najboljša beseda, ki vse opiše, zaradi tega smo tudi tukaj na tem svetu. Hvala, povedala si zelo lepo, na eni strani zelo drugače, po drugi strani pa zelo podobno, kot je v naših družinah v Sloveniji. Hvala ob koncu, lepo te je poznat in srečno in veliko Božjega blagoslova še naprej. Hvala enako tudi vam, veliko blagoslova v družinah, pa lepe šmarnice še naprej.